primitivni okus. Evo, pač to je to. Bravo, moj. Kdo živijo vidva? Suzana, ja. Kako imaš lep šal? A res? Hm? Ja, hvala. A veš, ker enim ni všeč, ne? Eni mislijo, da kot papiga zgledam v njem. Samo runklom takle šal ne bi bil všeč. Ja, ja. Sicer ima pa Marta identičnega. A ja? Ja, ja, ja. Točno tazga. Ona pa mislim, da skor vse njene prijateljice, sploh pa te iz društva, ki se borijo za zaščito, ima še v latinščini. Ha, oh, lepo. Ja. Hvala, Mojmir. Ja. Ni za kaj. Nasvidenje, Suzana. Nisem si mislil, da bo to šlo tako gladko. Pa sem ti rekel, to je taktika, ki ni para, Andrej. Hvala, Mojmir, lepo si to spelo, lepo. Andrej, a nisi nekaj pozabil? Dobar dan, Marta. Živjo, Andrej. Nisem se malo mimo glasu, samo sem ti htel povedati, ja. Ta vaš novi svečnik, ne? Ja, lep, ne. Mislim, res me spominja na erotično igračko od Suzane. Ti nihaj, no! Nihaj, no! Lep dan, Mojmir. Hvala lepa, lep dan, Andrej. Kaj je, Marta? Kaj je bilo?